Je, so bile potrjene mestne pravice, Salkoški, Načkov, Portolf, je to pravo, to listino imamo, imamo prve listine, imamo in podatek za leto 1252, ampak najbolj točen in preverljiv pa je današnji dan. Tako da se nam zdi, da je prav, da praznujemo, če se spomnite, pred 10 leti je bila sobota, smo tudi zelo lahko praznovali, ene utrinke boste videli na našem razstavi. Naš program je sestavljen tako, da se malo sprehodimo po mestu, ampak da dejansko res smo v 19:30 nazaj, da se začne ta slovesnost. Tudi če ne bomo vsega mogli, pa zelo podrobno, bo pa naša razstava na voljo celotno leto, bomo praznovali in vsi boste lahko teh na 4 mestih dobro gledali tudi razstavo. Se pravi tukaj, pri občini, potem pri gradu, pri domu kulture in tudi pri kosah, tako da bomo nekako zaokrožili. Razstava je nastajala v sodelovanju Društva za živitev mesta Brežice, ki bi ga morala danes predstavljati predsednica Anita Ratković, pa je žal zbolela, mogoče malo pride. Fotokluba Brežice, ki ga predstavlja predsednik Davor Lipej, ki pa mora zraven tudi snemati. In pa seveda tudi krajevna skupnost mesta Brežice, ki jo predstavljam sama kot predsednica sveta. Sodelovali smo pa tudi mi iz Posavskega muzeja Brežice. Tako da ta ena velika kooperacija oziroma sodelovanje, ki je zelo značilno za naše mesto, in smo veseli, da imamo tako različne ljudi, ki lahko skupaj marsikaj naredijo. Naša krajevna skupnost obsega resnično mestno jedro predvsem, ne? Današnji dogodek, praznik krajevne skupnosti, boste mogoče, bomo večkrat izkoristili tudi za to, kako bi bilo dobro, da se meje krajevne skupnosti premaknejo in da smo Brežice ena krajevna skupnost, ne? In da nekako vsi meščani živimo po to najmanjšo enoto, ki pač ni tako močna, kar se tiče financ, lahko je pa močna zelo identitetno. Ne? In zdaj imamo krasno priložnost, imamo obnovljen vodovodni stolp, imamo obnovljeno železna mostova, imamo res dober grad, ne zato, ker jaz tam delam, ampak zato, ker so generacije skrbele za njega in se mi to trudimo naprej. In imamo to lepo mestno jedro, ki sicer še rabi, ampak ljudje, ki pridejo drugod, se eno vidijo te kakovosti našega mesta malo drugače, ker so kakšna mesta še res v slabšem. No, mi, naša krajevna skupnost je leta 2020 za potrebe komuniciranja različnih društev in zgodb kupila te panoje, ki res dobro služijo različnim organizatorjem. Letos pa smo si jih prisvojili recimo mi skupaj s tema dvema društvoma in tukaj pri občini imate najprej vodni pano, kjer pove malo več o tej zgodbi, kaj so te mestne pravice dejansko pomenile. Spomnimo se obdobja 10 let nazaj, ko smo praznovali soboto, ko smo v bistvu tudi cel dan sprejemali skupine, ko je bilo različnih aktivnosti, na koncu pa imel koncert Big Benda Slovenske vojske na Grajskem dvorišču. Znam, ker je bila tudi izdana, v glavnem različne stvari smo počeli. No? Letos mogoče malo bolj skromno, ampak na nek drug način. Potem pa smo želeli se spomniti našega izjemnega meščana Oskarja Gerjeviča, ki je tam skozi svoje okno vsak dan gledal stolp in njegova vdova Gabriela, ki je vrugla, da pride, pa vidim, da je ni, ampak bo še najbolj prišla, je nam je pustila oziroma nam je dovolila, da smo digitalizirali kar nekaj njegovega gradiva, predvsem stolp. In takrat, ko je bila 100-letnica stolpa, tik predtem je umrl, smo že imeli eno razstavo v avli upravne enote, mogoče se kdo spomni. Drugače pa je krasno, da smo lahko njegove fotografije, raznolike spet uporabili. Drugi, ki pa tudi prednik recimo fotokluba in raznih društev, ki jih imava v mestu, pa je gospod tudi pokojni Jurij Pestotnik, ki je tudi dokumentiral dogajanje v mestu na en drug način, tako da tukaj pa smo malo sestavili, kako je on fotografiral prej, potem, ne. Tako da, to so zdaj te trije panoji. Po trije na 4 lokacijah zaokrožamo mesto. Da gremo kar proti gradu. Lepo prenovljena Brežiška cesta, ki vas pelje na 2 krasna obnovljena mostova, ki boste upam kmalu spet odprta, ne vem kdaj, ampak kmalu. Ta prostor na to steno, ne, tukaj zadaj zgoraj je Viteška dvorana, ne, ta najlepša dvorana
V Sloveniji, Evropi, ne, v vesolju recimo to vrsta edina. Tako da je možno vse to tako superlativi govoriti. In se spomnite, ko je pač tudi bil COVID, smo rekli, kako pač je fajn, da imamo zadaj en prostor, ki lahko komunicira. Hkrati pa tudi, ne, tukaj je veliko sprehajalcev, tisti, ki jih zelo redko pač grejo k nam v grad. Tako da zdaj izkoriščamo ta prostor, da mogoče kdaj še koga privabimo, pa še kaj drugega. Prišla v Brežice. Prite malo bližje. Leta 1980 in se je takoj lotila fotografiranja, ker je doprej rada fotografirala in še zdaj rada fotografira. In seveda je hodila po brežiških ulicah in ljudje so začudeno gledali, kaj vendar fotografira te navadne prizore in te navadne njih ljudi, ne? In zakaj, če mu bo služilo. Kakšen korajžen me vprašal, ja, zakaj pa vi to fotografirate? Pa sem se izmuznila in sem rekla, za muzej. No? To je bilo najkrajši odgovor. V bistvu sem tudi za svojo dušo. No in največjih je pa nastalo tam od leta 82 naprej. Čeprav tale prva krasna fotografija ni moja, je pa od moža moje predhodnice, ki je bila tudi etnologinja tukaj v Posavskem muzeju. Damir Smrdel je fotografiral in ljudje se navdušeno starejši, ki poznajo parno pekarno Slivnik. Navdušeno, ko vidijo tole vrsto, kako je to bilo včasih. Ko sem jaz prišla v Brežice in sem bila vajena, razvajena Ljubljančanka, sem hotela žemeljce kupiti in nisem mogla nikjer druge kot v pekarni Slivnika, morate verjeti. No, vrsta je bila pa taka, ampak sem kljub temu včasih te tako šakala. Ja, se ni dokončila. Sveda srbo-hrvaški napisi, ko sem se tudi uteknila v to in rekla, zakaj mora biti srbo-hrvaški podnapisi in zakaj mora biti srbo-hrvaški plakati, ne? Ampak to je tako takrat bilo. Ne? Vključno z domom Mila, ker je pisalo na vratu Guraj in Vuci. Ne? In smo rekli, a kje pa so tile volkovi? Ne? So, kakšni volkovi? Ja, piše Vuci, ne? To ima tega ni več kot vodine, ampak v sobotah. No, to sem jih tudi doživela. Tega ni, ne? To je pogled na Vrbino, pa traktorjev, ki bi iz prašičega sejma vozili prašiče, oziroma prazne kletke domov. Na Sižanju še kdaj se zvestila, ne? Tako mi zdi, da je kar uspešno. No, tukaj je del Oleander Gasa, po noči, ko sprehaja psa, ali pa v Vrbini, ko ga sprehaja, pa je tukaj tak lep primer, kako poplavlja Brežiška Vrbina. Pa potem Kušlanova vila, še prej prednje smo začeli s tem projektom Kušlanova vila, in mestna elektrarna, ki je bila potem, ki je poganjala vodovodni stolp. In zatem je bila v tej hiši mlekarna, to je pod obzidjem. Ne? In na to gradbena hiša Čepin. To je en pogled proti jugovzhodu, če sem se prav orientirala, ko sem jaz pod napise delala. In tukaj eno okno na oni strani gradu. Z zadnjimi sončnimi žarki. Tukaj pa ta podrtija grozno, ki je bil nekoč slovit hotel Lloyd, se je celo imenoval. Ne? Lloyd, vemo, da je bila taka pomembna rečna plovna družba, rečeplovna družba, ampak pred 150 leti je bila tam slovita gostilna Hollinger Collins in skladišče rečnega pristanišča. Celo eno tako lep portal je tule z letnico 1814. Pa poglejte, kaj je potem v današnjem času nastalo iz tega, iz te čudovitosti. Mama pa tudi lepše reči. Gremo jih pokazati. Tule pač na tem panoju. Mislim, da je to večina kar mojih vtisov iz pred 10 let. Verjetno se boste nekateri tudi prepoznali. Tako je bilo takrat praznovanje 660-letnice mesta. Zdaj tukaj je velik, zdaj ne bi rekel, ne, bila je seveda pač likovna razstava v avli upravne enote. Društvo filatelistov je takrat izdalo priložnost na znamko. Tudi je bila razstava likovnikov pa s koncertom Petra Dirnberka je bilo v
tole je v športni dvorani, pa zaključek potem, kot bo danes recimo vodovodnem stolpu, je bil takrat na grajskem dvorišču z koncertom. Ne, se pravi, tule naprej so potem fotografije naših članov, skoraj vsi smo sodelovali, nekateri z več del, nekateri z manj deli. Imeli smo že tudi mi sami kot člani društva, bi rekel, take vodene oglede čez mesto, sprehode fotografske, kjer smo bili pozorni v bistvu tako na mestna dvorišča, kot na nekatere mestne podrobnosti, detalje. In na tej strani ravno tako, ne, zdaj verjetno vam takoj pade v oči nekdanja razpadajoča Vila Livada, niti ne 90 stopinski obrat vam pokaže zdaj neko drugo sliko. Žal tudi večja zgornja slika ni v ponos mestu Brežice, vsi jo poznate, tako pač je. Ne, zdaj nekaj nas je verjetno, ki poznamo malo več okrog te vile, zgodovino in kako so bila prizadevanja, pa pač ne bi zdaj o tem zob časa čakaj, da bodo prišlo. Veš kaj, ja? Ne vem pa ne. Bom ti poslala. Tako, lep dober dan še v mojem imenu, v imenu Društva za oživitev mesta Brežice. Žal se vam nisem uspela prej pridružiti, tako da je tole zaključek današnjega sprehoda. Lepo vas vse pozdravljam ob današnjem prazniku. Ne vem, koliko je že bilo povedanega o tej razstavi. Razstava je nastala v sodelovanju z Društvom za oživitev mesta Brežice, Fotoklubom Brežice in pa Krajevno skupnostjo Brežice. Videli ste, da je na treh lokacijah. Želeli smo, da se te fotografije nekako prikazujejo utrip mesta v različnih časovnih obdobjih, nekako od, bom rekla, dediščine do čist vsakdanjih pojavov na ulici. Fotografi fotokluba smo pobrskali po arhivih, pobrskali smo tudi po arhivih Društva za oživitev mesta Brežice in pa naših članov. In pred vami je torej ta razstava, ki mislim, da kar lepo odraža, no, utrip mesta, ki danes praznuje 670 let. In verjamem, da bo marsikomu odstrla poglede na mesto v, tudi v preteklosti, ki so ne tako davni. Spoštovani, spoštovane, hvala lepa. Dobrodošli vsi, dragi meščani, meščanke, za en tak lep večer, ki ga namenjamo tudi obeležitvi 670. obletnice potrditve mestnih pravic našemu mestu. Namreč 18. maja 1353 je salzburški nadškof potrdil mestne pravice mesto Ran, mesto Brežice, mesto na Brežcu in mi danes to skupaj praznujemo. Zato sem tudi vesela, ker je z nami gospod župan Ivan Molan. Ja, prav lep pozdrav vsem, ki ste se danes zbrali na tem dogodku v počastitev 670-letnice praktično mesta Brežice. Seveda v teh 670-ih letih je, verjamem, v tem našem prelepem mestu se marsikaj dogajalo, veliko je bilo narejenega že v preteklosti in seveda tudi jaz verjamem, da to tradicijo nekako nadaljujemo. Kot je že bilo rečeno, jaz sem praktično 18 let že v to Brežicah, tako da jaz verjamem, da sem že dobil tudi nekako to mestno pravico kot občan občine Brežice in pa Brežičan. Lahko pa rečem več ali manj, da v zadnjih 18 letih smo se res izjemno potrudili na to, da to mesto dobi nazaj takšen sloves, kot ga je imel mogoče pred 670 leti.
Treba povedati seveda, da smo v teh letih izjemno veliko naredili za to, da se to mesto uredi. Pa najprej smo začeli z mestnim jedrom, potem pa seveda nadaljevali z našimi pomembnimi nekako kulturnimi ali pa zgodovinskimi spomeniki. Začeli smo seveda urejati določene stavbe, predvsem smo se veliko predvsem trudili za tem, da dobi tudi naš grad Brežice, vključno z Viteško dvorano, ti svoj pomen, zato smo seveda veliko naredili za obnovo samega gradu. Zelo pomembno seveda se nam je videlo, da se obnovi tudi stari železni most čez Savo in pa Krko, ki je bila izjemna investicija, seveda sključno z seveda tudi kolesarskimi potmi, ulicami in pa tudi za nas je pomembno Sotočje. Seveda ena od glavnih nekako tistih znamenitosti Brežic pa je ta naš vodovodni stolp, na katerega smo lahko izjemno ponosni in kot vemo sta v Sloveniji samo dva takšna, v svetu jih je še nekaj, v drugih državah. Vendar jaz verjamem, da tako lepo obnovljenega v tem trenutku verjetno ni nekjer, kajti ko smo gledali tudi ostale slike, nismo našli, pa tudi mislim, da v muzeji so se trudili, da bi našli kje približno takšnega, ampak ni. Seveda jaz moram reči, da smo veseli res, da smo do tega prišli. Treba povedati, da smo si imeli seveda tu najemnika, s katerim smo morali najprej nekako urediti najemniške razmerje, kajti ta stolp je bil oddan za 50 let. Vemo, da bi še 20 let bil v takšnem stanju, sam najemnik ni imel možnosti pa želje vlagati v njega. Po drugi strani tudi ta zadnji potres, ki je še malo dodatno načel, kar pomeni, da je samo statična stabilnost se začela biti problematična, tudi sama oblika in vse ostalo. Seveda v občini Brežice se zavedamo, da stavbe, zidovi, ceste niso ključna, ključnega so ljudje, ki jim dajejo vsebino, zato jaz verjamem, da bomo nadaljevali z tem, jaz verjamem, da bomo še dobili tudi mogoče na kakšnih razpisih dodatna sredstva, da bomo še vsebinsko jih bolj obogatili. Tako seveda na različne načine, da bo ta stolp, grad in pa vsa ta naša ponudba povezana. Želja je seveda, da tu dobimo tudi čim več lokalnih vodnikov, ki bojo znali to predstaviti in pa seveda kasneje, da tudi s promocijem spromoviramo tako mestno Brežice, naš turizem in pa seveda predvsem tudi naše ljudi, ki so prijazni, ki znajo dobro postrežiti in seveda to treba tudi predstaviti širši javnosti. Danes smo na praznovanju, na 670-ih letih, praktično priznanje pravic mesto Brežice, zato jaz seveda ob te priložnosti čestitam krajevni skupnosti, čestitam vsem meščanom ob tem prazniku, bodite ponosni na naše mesto, uživajte v njem, imejmo se lepo. Hvala lepa in lep večer. Najlepša hvala. Kot rečeno, je srednji del tega dela današnjega večera tudi razglasitev oziroma s posebnim ponosom ta razglasitev, da smo člani naš Posavski muzej Brežice skupaj z vodovodnim stolpom mreže vodnih muzejev, globalne mreže vodnih muzejev, ki jo podpira tudi UNESCO, se pravi ta svetovna organizacija. Povabili smo seveda predsednika oziroma izvršnega direktorja Water Museums Global Network, to se pravi globalne mreže vodnih muzejev, Heriberta Euliseja iz Benetke, gospod. Ampak žal se ni mogel udeležiti, bi pa bil zelo vesel, če bi lahko bil z nami. Pa smo se potem dogovorili, seveda, da nas lahko pozdravi preko ekrana. Ladies and gentlemen, dear friends and guests, my name is Heriberto Eulisse. I'm the executive director of the Global Network of Water Museums. And today I'm pleased to bring a message on behalf of our network on the occasion of the celebrations of the water. Besede prevedene, dame in gospodje, dragi gosti in prijatelji. Ime mi je Heriberto Eulisse in sem izvršni direktor globalne mreže vodnih muzejev. Danes smo ob tej priložnosti praznovanju mesta in tudi vašega muzeja vode Brežice v Sloveniji ter tudi mednarodnega dneva muzejem veseljem predajem sporočilo o imenu naše mreže. Hidrološki program.
te organizacije Združenih narodov. Uradno je bila mreža potrjena leta 2018 s posebno resolucijo medvladnega sveta IHP, resolucijo številka 23-5. Znotraj tega sveta ima Slovenija zelo aktivno vlogo. Po zaslugi te resolucije je mreža VAMNET dobila uradno priznanje za svoje dejavnosti in pomemben prispevek spodbujanju izobraževanja o trajnosti vode po vsem svetu, sodelovanju s čim več z vodo povezanimi muzeji in ustanovami. Kot je poudarjeno v naši ustanovni listini, je poslanstvo mreže VAMNET vzpostavitev novega odnosa med človeštvom in vodo, novega občutka civilizacije, ki lahko pripomore k ponovnemu povezovanju ljudi in vode v vseh njenih razsežnostih, vključno z znanstvenimi, tehničnimi, družbenimi, kulturnimi, umetniškimi in duhovnimi. Ob tem se seveda poraja sledeče vprašanje. Danes imamo na voljo čedalje zmogljivejše tehnologije za zbiranje, gospodarjenje z vodnimi viri in čiščenje voda. Zakaj je torej treba poudarjati potrebo po vnovičnem povezovanju ljudi in vode, ter izpostavljati pomen ne le globljega razumevanja, ampak tudi grajenja novih čustvenih vezi z vodo? To kulturno poslanstvo je ključnega pomena za boj proti tveganjem, povezanim z brezbrižnostjo ljudi. V času globalnih vodnih kriz in zaostrenih podnebnih sprememb je prilagajanje nujno. Prilagajati se moramo vse skupnosti in družbe, ker je to predvsem kulturni izziv, je treba okrepiti izobraževanje o trajnosti vode. In ravno muzeji vode si najbolj prizadevajo, da skupaj z vsemi našimi člani zgradijo novo kulturo vode. To poslanstvo je skupno vsem muzejem vključenim v mrežo VAMNET, čeprav pri izobraževanju v vodah uporabljajo različne pristope. Vsak od njih ima svojo edinstveno zgodbo, zgodovino in arhitekturni videz. Muzej vode Brežice oziroma vodovodni stolp je izjemen primer. Ponaša se s prepoznavno kulturno znamenitostjo, vodnim stolpom, ki se dviguje visoko nad območje reke Save. In ob tej priložnosti toplo pozdravljamo njegovo uradno vključitev v mrežo VAMNET. Člani mreže, več kot 80 z vodo povezanih muzejev in ustanov v 38 različnih državah, zagotavljajo izjemne primere človekovih odnosov z vodo in zgodovino upravljanja voda. V naši mreži so različne vrste muzejev, tako veliki kot majhni. Eden od njih je na primer Kitajski narodni muzej vode, 12-nadstropna stavba, ki muzejsko zbirko predstavlja na več kot 60 tisoč kvadratnih metrih in prikazuje 5000 let zgodovine vode na Kitajskem. Drugi veliki muzeji so Narodni muzej vodnih civilizacij v Maroku ali Narodni muzej vodnih poti blizu Liverpoola v Veliki Britaniji. V mrežu VAMNET pa so vključeni tudi majhni, a zelo aktivni muzeji vode. Naprimer muzej vode v Burkini Faso ali Bangladeški muzej, ki ga upravlja skupnost ribičev. Ti aktivni muzeji so rezultat skupnostnega pristopa, cilj katerega je naučiti mlajše generacije, kako udejaniti osnovna pravila higiene in sanitarne ureditve ter ohraniti tradicionalne vodne kulture. Med našimi člani, ki jih je več kot 80, tako najdete veliko različnih vrst muzejev, od muzejev znanosti in muzejev akvadukto do arheoloških muzejev, interpretativnih centrov, posvečenih posebnim območjem s hidravliko povezane dediščine, razširjenih muzejev in celo digitalnih muzejev. Vsekakor vas vabim, da si več o njih preberete na naši spletni strani. Zakaj danes sploh potrebujemo muzeje vode? V 9. fazi medvladnega hidrološkega programa IHP, ki zajema obdobje med letoma 2022 in 2029, ter je posvečena izobraževanju o trajnostni vodi kot del agende 2030, bodo mreža VAMNET in vodni muzeji vključeni in upoštevani glede na njihov potencialni prispevek k transverzalnemu doseganju vseh ciljev trajnostnega razvoja povezanih z vodo. Ne le 6. cilja, ampak tudi drugih. V okviru tega je naša dolžnost mlajše generacije naučiti, da vode ne smemo jemati za samo po sebi umevno in da je vsa voda, ki prihaja iz pipe, res zgodovinski dosežek.
pomemben rezultat vodne revolucije, ki je na začetku prejšnjega stoletja potekala v mnogih delih sveta. Po obisku muzeja vode, kakršen je brežiški, vsakdo bolje razume, koliko dela je potrebnega, da je voda v vsaki hiši, pa tudi koliko truda je treba vložiti v čiščenje odpadnih voda. Vsak obiskovalec tudi bolje razume, kaj sta reka in vodni ekosistem, ter kakšno težo je zaščititi, kako težko je zaščititi biotsko raznovrstnost in sladko vodo, potem, ko sta enkrat že onesnaženi. V tem smislu se mora ljudje več naučiti iz zgodovine vode, tako iz uspešnega gospodarjenja, kot iz podrsljajev, da bi se izognili ponavljanju tragičnih napak, ki imajo žal pogosto dramatične posledice za prihodne generacije, kot primer onesnaženih rek in vodonosnikov. Danes je vse večja potreba po izobraževanju o vodi in ozaveščanju javnosti o izzivih povezanih z njo, ter okoljski in človeški krhkosti. Voda je namreč najbolj ranljiv element, na katerega ne vplivajo le podnebne spremembe, ampak tudi človekova brezbrižnost, včasih pa tudi institucionalna. Muzeji so danes ključni pri spodbujanju mlajših in starejših generacij k boljšemu razumevanju vode, vplivu na vedenje in promoviranju novega odnosa do vode. Skupaj z Muzejem vode, kot vam pravi Brežice, pričakujemo, da bo pri tem sodelovalo še več ustanovosti Slovenije, želimo pa si tudi razvoja in skupnega izvajanja oziroma doseganja pomembnih dejavnosti in rezultatov, o kateri bomo poročali v okviru 9. faze programa IHP. In from mistakes to avoid repeating tragic errors that unfortunately have often dramatic consequences for future generations, like in the case of polluted rivers and aquifers. In conclusion, today there is a growing need to support water education and raise public awareness about water-related challenges, as well as environmental and human fragility, since water is the most vulnerable element impacted not only by climate change, but also by human indifference, and sometimes also by institutional indifference. Today, museums are key institutions to stimulate young and old generations toward a better understanding of water, influencing behaviors and promoting new attitudes toward water. Together with the Water Museum of Brežice, we count not only to involve more institutions from Slovenia, but also to develop and achieve together important activities and results to be reported within the 9th phase of IHP. Potem se je pa še zahvalil vsem za pozornost. Thank you for your kind attention. Profesor dr. Mitja Brili, bivši predsednik in zdajšnji član odbora IHP, tudi bivši član biroja IHP UNESCO imenu Republike Slovenije. To pravi gospod, ki resnično deluje tudi na tem področju in kot je rekel predsednik, so bili naši kolegi iz tega področja tudi ves čas aktivni globalne mreže. Zdaj se pa pridružuje tudi naš muzej. Vas pa lepo vabim, da nam še kaj poveste. Hvala. Najlepša hvala za to izredno prijetno priložnost, da sodelujem danes pri tem dogodku, ko se javno promovira muzej v vodnem stolpu v Brežicah. Mednarodni hidrološki program je nekje bil osnovan leta 1974 in deluje na vseh področjih voda. Nekako naključje je bilo, da leta 2018, ko je bila sprejeta rezolucija o mreži vodnih muzejev, da je bila Slovenija član sveta in sem bil jaz takrat predstavnik Slovenije na sestanku, kjer smo sprejeli to rezolucijo. Nažalost, ali pa smo šele danes prišli v situacijo, da imamo predstavnika Slovenije v tej mreži
in upam, da bomo v bližnji bodočnosti se razvila mreža slovenskih muzejev, ki zbirajo kulturno in materialno dediščino z področja voda, ker naša civilizacija je povezana z vodom od svojega začetka in imamo ogromno dediščine razsute povsod. Tudi v Brežicah imate danes nek zapuščen pristan, ki bi ga mogoče lahko obnovili pa povezali z dediščino. V končni fazi tudi mesto Brežice je verjetno nastalo zaradi tega, ker je v srednjem veku pa prej Sava pa plovna, pa je šla tudi trgovina in tako naprej. Marsikaj se je dogajalo povezano z vodo in dediščina je ostala. Potrebno je prikazati seznance z njo, prenesti na bodoče rodove in ozavestiti dejansko pomen vode in vzpostaviti nekoliko boljši odnos do nje, kakor jo imamo pa danes. Ker žal slovenski pregovor pravi, da voda še začela ni dobra. Ne? Hvala. Hvala lepa za te besede. Mi smo počaščeni, da smo prvi, pa mislim, da je tudi prav, da bomo širili to zavedanje, kako je pomembno povezovanje tudi med druge naše slovenske muzeje. Dediščina povezana z vodo je res velika. Mesto pa naše pa res grajeno kot na pomolu, ne, na brezcu velike mogočne reke Save, ki je svoj tok v stoletjih spreminjala in ga močno spremenila, recimo tudi v različnih poplavah ali pa kakšnih drugih dogodkih. Tako, s temi besedami se zdaj vračamo k prazniku krajevne skupnosti našega mesta Brežice in za zaključek tega dela bi se rada zahvalila svetnicam in svetnikom naše krajevne skupnosti. Redki ljudje so še takšni kot ti, sem se neskončno mudi. Ti me poslušaš v tišini, ti čudi stvari, ki srce govori. Če bo na ključu se nama zgodi, da potem nama se razdeli. Če mene mir prozame, vidim na dosegu roko za mene ti. Ti takšen si. Tam vabi, on je na rojstni dan vabi, da se tudi. Metra, kar bi je pa mera višine strehe, ne? Špice. Zdaj zgore na vrhu vidite barvo, tako javkasto, to je originalna barva, ki se je nahajala znotraj tega rezervoarja. Rezervoar je imel prostornino nekaj več kot 200 kubičnih metrov. Dovoljena količina vode v tem rezervoarju je bila pa 165 kubikov. Zaradi teži, ne? Nismo dobiti več. Na polno se je pa ta del, teh 165 kubikov vode, se pa na polno nekje v približno 5 ur. Okrog 35 kubikov do ur. Vse filo, kar je bilo zelo hitro. Zdaj tukaj vidite zdaj še del prenove, ne? Vse te portine so zdaj na novo narejene, ker seveda prej bo to vse betonsko zaprto. Ne? Seveda, če hočete v obiskovalcem pogledati pogled iz vodovnega stolpa, bo treba te portine narediti. Tudi to je dodatno stopnišče staviti, not. To je na novo. Plus seveda dvigalo. Zdaj imamo tukaj tudi na tleh en tak prikaz pogleda v tako vodovnih stolpa.